Srečanje z resno kronično boleznijo ni preprosta zadeva, pa vendar je od vsakega posameznika odvisno, kako se bo s tem izzivom soočil in kako bo s to boleznijo živel naprej še kakovostno, lepo, dobro življenje. Kaj o tem pove vaša osebna izkušnja? No, prvo je to, da je človek bolnik, ki prvič izve za to diagnozo. Še iz let, ko sem se jaz spoznaval z njo, vem, da beseda KOPB, astma, to mi ni pomenilo veliko. To so kratice, ki ne ponazarjajo ta prave bolezni, ta prave diagnoze. Zaradi tega bi bilo zelo in je zelo pomembno, da v ambulanti pulmološki ali osebnega zdravnika, bodisi referenčna ambulanta, da bolnika seznanijo z vzrokom, kurativo, preventivo, kako mora živeti, da se mu kvaliteta življenja ne poslabša bistveno. Kronična obstruktivna pljučna bolezen je kompleksno obolenje, pa vendar niste pustili, da bi vas zaustavila, da bi vam vzela dih, ampak ste naprej živeli polno življenje. Kako vam je to uspevalo? Veste, jaz se s temi pljučnimi bolezni ukvarjam v bistvu od mladosti. Jaz sem bil star 6-7 let, ko sem imel tuberkulozo na bronhijih. To je bila potrebna kar dolga hospitalizacija, takrat to je le svojih 62-63 let nazaj. Na Vrazovem trgu mislim, da sem preživel 4-5 mesecev. Potem pa nisem imel bistvenih težav, bil sem aktiven športnik, smučal hribe, na Slovanu sem rokomet igral. Dokler se potem niso začele pojavljati težave, podobne tem, kakor da je isti hrib vedno višji. Jaz sem to pripisoval pač EMŠO številki, staramo se in pa kadilskim grehom. Sem rekel, to ni nič takega, ampak ker je pa to eskaliralo vedno huje, sem poiskal pomoč pri specialistu, tam me je pa postavil na trdna tla z diagnozo KOPB z astmatično komponento. Kasneje se je ugotovilo še pomanjkanje alfa-1 antitripsina, pa emfizem, tako da se je kar stopnjevalo. Jaz sem pač tak, da tej bolezni nisem posvečal bohe kakšne pozornosti, sem upošteval vse zdravnikove nasvete, vendar se nisem udajal, zdaj sem pa bolan. Jaz nikdar nisem priznal, da sem bolan. To sem rekel, to je mehanska okvara, ki se jo z normalnim življenjem da uspešno, ne premagovati, ampak uspešno živeti. Ko so kasneje prišle malo večje težave, sem bil poklican na predlog bolniških zdravnikov na presaditev pljuč. Je bilo prvič odbito, drugič sprejeto. Zelo hitro sem potem dobil, mislim, da manj kot enemu letu nova pljuča na Dunaju. In takrat sem znova zadihal in sem po 3 letih zopet šel na Rožnik, po Ljubljanski plaži, če rečem, ker nisem hodil nikoli. Sem imel pa že 4 litre kisika pred operacijo. In koliko časa je minilo od takrat, ko so vam presadili pljuča? Dobre 4 leta pa pol, 5. leto izredno hitro in uspešno teče. Upam, da bo še enkrat toliko. Težave so pa pridružene bolezni. To pa je prvič starostne, drugič mladostni grehi, potem pa stranski učinki imunosupresivov, to pa vemo, da sledijo pri takih boleznih zelo radi. Enemu prej, enemu kasneje, tako da se tudi s tem sovpadamo, ampak jaz imam življenje tako rad, da ko to mine, vržem čez ramo in živim naprej. Zelo mi pa pri tem pomaga to, da delam za društvo. Sem že 12 let predsednik Društva pljučnih bolnikov. Zjutraj se moram isto vstati, stuširati, obriti, moram iti v službo, tako da ni časa za lenarjenje. In to me zelo spodbuja k aktivnejšemu življenju. In s tem pomagate tudi drugim, ki se srečujejo s tovrstnimi problemi, tudi s svojo izkušnjo, kaj ne? Ja, zelo veliko me kličejo, moram reči, tudi po privatni liniji se zve, dober glas se je že v 9. vas.
Se je pa že zgodilo, da so me klicali tudi iz klinike, če lahko pridem nekomu pomagati, ki se ne more odločiti za operacijo, če mu lahko razložim. No in do zdaj sem še vse prepričal in vsi so uspešno prestali operacijo. Tako da je to tudi eno zadovoljstvo konec koncev in naše poslanstvo pomagati.